super. Sicer bi rekla, da je letos vse prilagojeno tej celi korona situaciji, tako da je bilo manj množično odprti, ampak še vedno je zelo fajn feeling, da še vedno je veliko ljudi prišlo pogledat. Zanimiva je izkušnja, da ti dajo možnost, da v bistvu si prvi na odru, tako da fajn. No, meni je bil glih ta aspekt, da ni bila polna dvorana zelo blizu. Ja, občutki so bili super. Nikoli nisem pričakovala, da bova kaj takega naredila, kdaj v življenju sicer. Hotela sva narediti nekaj enostavnega, ampak hkrati dovolj smart, da pač prepriča čim več ljudi. Kar sva midva naredila, je bilo pač prilagojeno tem briefu in tej situaciji, ki se nama pač zdi, da je zelo fajn povezati ta virtualni svet, kjer so mladi, in pač offline, kjer pa se sprejemajo odločitve in tam dobivaš dejansko te globe in položnice in to je tak nek sinonim za to realnost. Meni se zdi, da je content dejansko jedro vsake dobre kampanje. Pač, če ni dobre zgodbe v ozadju, nekega sporočila, ki ga je vredno podati naprej, potem pač ni v redu kampanja. Meni je content osebno zelo blizu, ker se mi zdi, da je to nek organski način, na kjer ga lahko ti nagovoriš uporabnika. Mogoče sploh mladi se tudi dobro zavedamo in smo, jaz iz osebnih izkušenj tudi rečem, ful zasičeni s temi oglasi in jih v bistvu že malo spregledaš. In če te nekdo nagovori na način, ki je tako, da ga ti naravno uporabljaš, lahko zelo bolj efektiven. Jaz bi rekel, da mogoče zaradi tega, ker lahko zelo učinkovito nagovorimo določeno publiko, zelo jasno lahko predamo sporočilo naprej. Plus tega pa dopušča ogromen kreativne širine. Mislim, da za oba dva nek tak prvi res nek občuten dosežek, da je kul oziroma smo dobro v tem, kar delamo, no, po moje. Prva stvar, ki bi bila res tista potrditev, da so res eno stvar maksimalno dobro oddelala. Mogoče potem, ko bi prišla v Kan, se niti ne bi obremenjevala s tem, kaj bi mogla še dosežiti, ampak bi si dejansko dala duška in probala narediti eno stvar, ki bi bila nama kul. Rešitve so bile zelo zanimive in vsekakor so mladi kreativci dokazali, da je lahko tudi zavarovalništvo zanimivo.